Vita živa, Mojca Ribič z vami, La Vita Svita Senergy. Tokrat bi vas pa povabila še na gong kopel. Kaj so gongi, že vsi dobro poznamo, so zelo, zelo močna sveta glasbila, katera delajo čudeže, če seveda se jim le prepustimo in dovolimo, da naredijo ta čudež v nas. Torej, gongi sprožajo močno vibracijo v telesu, katera v bistvu nas lahko premakne, seveda, če dovolimo tej vibraciji. Tako da nas močno vsaj sprosti, če nas kaj moti, imamo tam issue, ki ga je treba seveda sanirati in to vse gongi počnejo. Tako da, če želite malce bolj močne vibracije in seveda pospešitev samoceljenja v telesu, potem seveda je sigurno gong kopel za vas. Lahko pa pridete samo z namenom, da se sprostite in da vsaj tisto uro se malce odmaknete od tega ponorelega sveta. Tako da vas srčno vabim, če ste začutili, da želite biti z mano konec avgusta, prečekirajte na www.lavitas.si ali pa mi pišite na info@lavitas.si. Jaz vam želim vse dobro, imejte se radi, uživajte vsak trenutek v svojem življenju in seveda upam, da se vidimo. Vita živjo!